danes z mano gospod Oton, četrta generacija tukaj na Storženem mlinu, Polža pri Novi Cerkvi. Zanimivi ste z več vidikov in eden izmed poglavitnih je vsekakor 700 let star vodni mlin, ki ga še imate. Obrtuje, lahko malo več v zgodovini, mogoče Storževega mlina poveste? Ja, mogoče to, predvsem, kje se ta mlin in ta domačija naša nahaja, ob levem bregu reke Hodinje, ki je od nekdaj poznana po tem, kar že ime pove, da je poplavna. Hkrati pa tudi, da ker dobiva večino vode z Pohorja, ki je zelo vodonosno, tudi zlepa ne presahne. Vse to omogoča, da ob tej reki deluje vodne naprave, mimo grede, nekdaj je ob Hodinji in njenih pritokih delovalo vsaj 200 različnih vodnih obratov, najštevičnejši so bili mlini, potem žage, tlačije, kakšna usnjarna, predilnica in pa manjše hidroelektrarne. Ta mlin konkretno, na katerem je tudi moj dom, pa je po znanih pisanih virih dala postaviti pražotnija Nova Cerkev, ki ima sedež v srednji bližini. No, naša družina pa se je tu naselila v drugi polovici 19. stoletja, potem, ko je naš praded, ki je imel ob sosednem potoku Dobrnica, v sosednji vasi pod dom mlin in žago, je to domačil po tem kupu in dal eni svojih hčera za doto, z njo se je poročil naš ded. No, jaz sem pa ena od posledic kupom, da koliko je to pozitivno. Dražopija Nova Cerkev je prva stoletja dajala ta mlin v najem. Kot rečeno je prišel v last naše družine 1872 leta. V svojih taboljših časih je zmera deloval kot obrtni mlin, kar pomeni, da ni služil samo za potrebe te kmetije, te domačije, te družine, ampak se je imelo v prvi vrsti za okoliško prebivalstvo in ker je predhodno omenil, Hodinja imela običajno vedno dovolj vode, so celo od celo skozi Janskega pripeljali včasih, ko so tam potoki že presahnili, mlet svoje zrne. V svojih taboljših časih je imel ta mlin štiri kolesa, zdaj ima samo še dve. Kolesa so nadlivna, torej na zgorna voda ali na korce. Za razliko od žage venecijanke, ki še vedno obratuje pri vas? Ja, pri nas še vedno obratuje tudi ta žaga venecijanka, kot sem omenil. Ta pa ima v primeru največje kolosno veni, tako da še obratuje, vsaj občasno. 5,5 metrov ima primer. No, od leta 1937 se tukaj vrti tudi manjša turbina, torej obstoja tu manjša hidroelektrarna, ki daje električno energijo samo za lastne potrebe, ker je za kaj več premalo vode. In prav z vodnim mlinom tudi vi žita meljete in imate iz tega tudi proizvode, ki jih lahko mi pridemo na vašo domačijo tudi kupiti. Katere proizvode pa vse lahko pri vas kupimo? Jaz, v prvi vrsti jaz pač meljem lastne domače pridelke in sicer piro, občasno pšenico, občasno jari ječmen, ki je najboljši seveda za ječmenov kašo oziroma ješpren, pa tudi za moko. Potem ajdo sejem vsako leto. Moram povedati ob tem, da sem tudi zelo navezan na stare avtohtone sorte posevkov in pri tem lahko menim tudi stare sorte belo in pa rumeno koruzo, obe sta trdinki, ki daje da v mlinu zmetjem zelo kakovostni zdrob in moko. To cenijo zlasti zdrob, cenijo še zlasti naši primorci in pa tam na Goriškem,
ki so pač polenterja, ne. No, če pa sem še nekoliko bolj natančno oziroma podrobno, je na mojem seznamu mlevskih izdelkov 10 vrst moke, 4 vrste zdroba in 4 vrste kaše. S tem, da kaše dam pa drugam napraven, ker jaz nimam sam izredne opreme. In ko ste že omenili, ima bogato in zanimivo zgodovino ta Storžev mlin in tudi med drugim lahko pridemo in se ogledamo domačijo. Seveda, zlasti zaradi tega, ker so v zadnjih desetletjih najhitreje pa takoj po drugi svetovni vojni mlini, žage in podobni odvodni obrati propadali in propadli. In je konkretno ob reki Hudinji samo še naš mlin in žaga. Je to vse toliko zanimivo. Tudi za osnovne šole, celo za predšolske otroke. In skozi desetletja se je pokazalo, da je možno otrokom v različnih starostnih skupinah oziroma vse tri triade osnovne šole, potem še recimo srednje šole, tehnične, živilske in tako naprej, predstaviti to, kaj enkrat recimo poščine na naših livah in v grede, ko sem že to omenil, 33. leto teče odkrat popolnoma sonaravno, torej ekološko, kot se slično reče, kmetujem in zaradi tega so seveda pokoličili pridelki manjši po kakovosti, pa zelo dobri. Skratka, vse to od pridelave do pridelave, torej mletja v mlinu, žaganje plodov na žagi, vse to lahko jaz prikažem. Seveda, vnaprej dogovorjen mora biti datum, dan prihoda, ure in ostale podrobnosti. Odprt sem za vsa vprašanja, običajno mi uspe tudi na vsa vprašanja odgovoriti. Vesel sem vsake skupine, ki pride, ker s tem nekako ohranjam upanje, da bodo tudi mlajši rodovi, mogoče vsaj posamezniki, imeli do, ne samo do narave, ampak tudi do pridelave hrane in načina pridelave hrane in pa do samih mlevskih izdelkov, recimo tudi v našem primeru, takšen odnos, kot si vse to tudi dejansko zaslužil. Hkrati na nek način lahko rečemo, da ste hranitelj kulturne dediščine. Ja, točno tako. Če menim, da je na naši domačiji, ki jo sestavlja 7 stavb, 5 od teh 7 razglašenih za kulturno dediščino, oziroma kulturni spomenik, sem jaz v nekem smislu varuh tega. Bom rekel, da je to po svoje zanimivo, še vedno tudi zame, seveda pa tudi naporno. Tudi zahteva redno skrb, redno vzdrževanje in ker gre tu za tudi veliko vodnih naprav, ki so podvržene vremenskim vplivom in vodni eroziji, je skrbi toliko več. Pa seveda povezano je to tudi z velikimi stroški. Med drugim pa tudi ponujate oddajo prostorov in apartmajev. Vam lahko tudi na oddih pridemo. Tudi, ja. Moram reči, da vsako leto imamo v apartmajih goste iz vse 20 držav, z celega sveta, praktično ni celine, iz katere še ne bi imeli goste. Seveda sem pa najbolj vesel slovenskih gostov, ker ni jezikovnih preprek. Čeprav moram reči, da nemško sporozumeva ni problem, ker sem se pač nemško učil, angleško za silo, za silo tudi italijansko, ampak v končni fazi se vedno sporazumemo, kaj kdo k nam pride želi. To sem že omenil, da so možni tudi samo ogledi, možno je tudi pri nas najeti prostor, da se ljudje organizirajo piknik, možno je najeti manjšo hišo za družbe tam nekje do največ 40 oseb in da se ljudje pripravijo nek praznovanje nekega rojstnega dneva ali kaj podobnega. Pa kot rečeno, apartmaje v dveh stavbah,
tu se rad tudi malo pošalim, apartma, ki je točno nad Minom, ima dve spalnici, se takrat, kadar mi deluje, malo sliši, predvsem pa se malo postri tresajo. In to pravim, da je naša dodatna pogupa. Resno. Najlepša hvala, imela bomo tudi priložnost, da se vse ogledamo in tudi vi boste imeli priložnost, da to vidite v posnetku. Idealna priložnost za vse vas, da spoznate Slovenijo v tem času in si vzemete priložnost in obišete, če te Soržev mlin, njihovo kulturno, bogato zgodovino in dediščino, ki jo ponujajo, si ogledate njihove mlevske izdelke, vodni mlin, skoristite priložnost, pridite in spoznajte novo cerkev blizu Celja. Vabljeni in najlepša hvala, pa z veseljem se greva pogledat. Hvala. Smo v družbi Zvest na kmetiji Rebršak, ki je glavni vaš produkt, so mlečni izdelki iz sanjenega mleka in brez ni proizvoda. Tako. Kaj je sanjeno mleko? Ja, to je mleko krav, os, ovac, ki so pač krmljene samo svežo travo, oziroma pašo, suhim senom pa žitarico. Nobene si laže močnih krmil. In zakaj je pametno sanjeno mleko uživati oziroma mlečne izdelke? Ja, boljše vpliva na prebavo, imajo pač pozitivne učinke, no, ima manj teh klostridijevih spor, lažje prebavljivo za sam organizm. Prebrala sem tudi, da ste bili prva kmetija v Sloveniji, ki ste dobili certifikat kakovosti za seneno mleko. Ja, res je, mi smo leta 2016 prejeli certifikat za seneno mleko, prvi v Sloveniji in s tem se je pač naša pot uradno začela. In katere vse proizvode pa ponujate? Ja, glavni proizvod je seneno mleko, potem je sladka skuta iz senenega mleka, sadni jogurti, tekoči jogurti, mladi siri, poltrdi siri, kislo mleko. In mi lahko prijemo tako na vašo kmetijo, pa kupimo te proizvode, drugače jih pa tudi imate v domači stacuni. Tako. Pa sodelujete še z nekaterimi. Tako, sodelujemo tudi z Markatorjem, je naš glavni odjemalec, tako šolo. Kaki so pa vaši načrti za prihodnje, kaj se vidite? Da bi proizvodno malo razširil, no, da bi tle malo razširil, da bi bile krave fraj, pa malo izboljšati se skupaj. Kar vam dobro gre, glede na to, da so vaši izdelki, mislim se, zelo dobro prodajajo, ker smo se pogovarjali z Barbaro domači štacuni, so vedno iskani. Pravi, Leo, najbolj pomembno je, čem kravo nahranimo, da dobite seneno mleko. Tako, mi zato imamo dosuševalno za bale, se pravi, mi kar mu pokosimo dvakrat, obrnemo, damo skup, zbaliramo in potem pride bale na ta kanal, kjer jih potem mi z zrakom na biomaso ogrevamo. Se pravi, za nas neuke je tole vse ogrevano? Tako, ta cela površina je ogrevana. In to pa ogrevate s čim? Z biomaso, lesno biomaso, sekanci. Odlično. In kakva te vlaga lahka, da je bolje primerna krma? Ja, mi damo bale gor od 50-80% vlage, potem pa s toploto to, ko sušimo, bale vlago zgubljajo, ne. In toliko dobi, koliko procentov, da je dobi lahka krava krma? Pod 15%. V zadnju imamo še Atija, gazdo, malo bliže beta, ampak super. Kot vidimo tukaj na steni, kar nekaj priznanj dobite za svoje delo. Lahko malo predstaviš, odkot so, kdo jih podeljuje? Ja, to so priznanje iz Dobrote slovenskih kmetij na Ptuju. Od leta 2000, začelo se je 16, no, 17, 18, 19, v letošnjem letu tega ni bilo.
To podeljuje Kmetijsko-gozdarski zavod Ptuj za najboljše izdelke v Sloveniji.